Moje ime je Tiva Tala Palermos. Jaz bi se najprej v imenu Mateje Žlogar in vseh, ki ste tukaj, zahvalila, da ste prišli na ta čudovit dogodek. Da smo se zbrali na tem čudovitem mestu, pod temi gorami, na mestu, kjer se tudi Mateja Žlogar energetsko polni. To mi je bilo tako fascinantno, ko so prišli prvič ta prostor pogledati, so bile obe dve tako naježene, so rekle, wow, to je to. Tako da res hvala, ko ste prišli. Jaz bi to štafeto zdaj predala gospodični Mateji Žlogar, ki pravi, da je živa, svobodna ženska, ki koraka svojemu poslanstvu naproti in njeno poslanstvo, Mateja Žlogar, je kaj? Da vas prebudim. Ne moram vam povedati v zadostni meri, ne z besedami, lahko vam povem samo svoje občutke. In ti občutki danes, ko stojite pred mano, ko sedite pred mano, ko ste se odzvali povabilo na Facebooku, ko ste začutili, kam spadate, ko ste začutili klic prebujenega duha, zemlje, ki kliče po vstajenju od sistemskega blodnjaka, ki nam uničuje vse, kar je sveto, ki uničuje zemljo, našo hrano, naš zrak, našo svobodo, našo nedotakljivost. Iskrena hvala vsakmu izmed vas, ki se je odzval povabilu in začutil, da danes pride na ta dogodek, da ste se odzvali mojemu povabilu na Facebooku. Nobenega nisem posebej vabila, sami ste začutili in iskrena hvala vsakmu izmed vas in tudi mojim 4 govorcem, ki bodo danes podali določene informacije, vam povedali tudi, kako oni vidijo stvari. Jaz vam bom tudi vmes povedala marsikšno svojo lastno izkušnjo, marsikšno rešitev, ki je izven uradnega zdravstva, da si boste znali pomagati in da vidite, kaj se dogaja. Mitja, on je iz restauracije Govinda. Mitja, prosim, če prideš bliže. Iskrena, Mitja, hvala, da si se odzval mojemu povabilu, da boš nahranil vse te duše, ki jejo vegansko hrano, ki jo boš skuhal z ljubeznijo in vam potešil brbončice. Hvala ti. Zakaj sem povabila njega? Zato, ker je kot podjetnik dokazal, da je sam odgovoren za popolnoma vse, kar se mu v zasebnem življenju dogaja in v poslovnem. In jaz ga bom prosila, da pove, kako on občuti vse to stanje, ki se nam ta trenutek dogaja. Prosim, Mitja. Najlepša hvala za povabilo. Zame je to ena zelo velika čast, da sem lahko takole z vami. In tako kot vsi mi vemo in čutimo to, kar nam je Mateja dala. Mateja je en ogenj, ki je zanetla zelo veliko plamenčkov in eden izmed teh plamenčkov sem tudi jaz. Jaz sem tudi tako podobno čutil, ampak nekako nisem vedel, kako naj zagorim. In ko sem srečal Matejo, sem dobil pogum. A veste, mi nič ne kršimo, mi živimo po srcu, mi živimo svobodno, samo naša vlada, tisti, ki so si vzeli pravico nad nami, kršijo. In so nas prepričali, da smo mi na drugi strani. Vendar pa to ni res. Mi smo svobodni, delamo tako, kot je prav. In ko sem jaz slišal, da bom mogel upravljati delo, ki mi ni pri srcu, da bom mogel spraševati svoje goste po njihovem zdravstvenem stanju, da bom mogel svoje zaposlene siliti v to, da se testirajo. Hkrati pa imam milijon dvomov o testih, o cepivih, o maskah. Vsi dobro vemo, da to ne funkcionira. Na začetku smo se malo ustrašili, pa smo mislili, ok, mogoče je res nekaj na tem, ampak zelo kmalu smo videli, da so nas orang za nos potegnili. Zato sem se odločil, da enostavno mi tega ne bomo sprejeli. In to v bistvu sem nekako srcem sprejel. In ko premaga strah, ko si pripravljen biti človek, pa tudi če vse izgubiš to iluzijo, ki so nam jo ustvarili, potem se spremeni vse. Mi do danes, čeprav delamo že 2 meseca, brez da kogarkoli sprašujemo za kakršnekoli ukrepe, do danes še nismo dobili inšpekcijo. Mi smo v izložbenem oknu, naša restauracija Mandala so sama okna. Kdorkoli lahko od kjerkoli vidi, kaj mi počnemo. Ampak ko v glavi spremenimo stvari, potem se naša realnost spremeni, potem smo izven tega sveta.
čeprav smo še vedno v tem svetu in moramo biti tukaj. In včasih nas vprašajo, pa zakaj vi se sploh toliko trudite, kaj nam težite? Samo zaradi tega, ker imamo usmiljenje do ostalih, ker nam je mar do ostalih. Zato v bistvu se zbiramo, zato želimo vsem pomagati. Tako da to je naše poslanstvo in sem vesel, da smo v takem številu. Tako da res najlepša hvala in kot je Mateja že prej rekla, za vas smo pripravili odlično hrano, ki jo pripravljamo s srcem na 3 energijskih nivojih, ker je takšna hrana zdrava, okusna, predvsem pa odskočna deska za ustvarjalno delo, ki ga opravljamo. Hvala lepa.